narediš po svoj način. Ja, danes je bilo to, da smo probali kopirati. Mislim, ne prav kopirati, pojmo komadu narediti. Naprimer, da me je pač nekaj nam grožek, pa smo probali nekaj v tem smislu, ampak je na koncu ratel nekaj čist drugo. Pač, tako da začel bi hodil kopirati. Prej ste omenili, da ste precej spremenili svoj zvok. Je težko najti slog nekako kolektiva, tak, ki bo deloval, da bo všečen občinstvu? Kako je s tem? Se ne oziramo to, če bo pač všečen občinstvu, ampak bo pač všečen nam. Pač to je primarno. Nek svoj stil, pač zdi se mi, da imamo svoj stil, ampak to, da bi pa obdržal nek sound, ali kako bi rekel, nam pa ne gre, pač zmer nekaj novega naredimo. In ko improvizirate, koliko tega potem posnamete, začnete izboljševati, da čisto morda ne hote iz tega nastane nova skladba? Se pravi, ko improvizirate, posnamete nekaj, kar vam je všeč. Ja, kar takoj pač. Pač kaj snemamo, a ne vokale, ponovat pa posnamamo, pač snemaš do te točke, da že ni v redu. Kako grejo ta snemanja takrat, ko gre zares? Se to v bistvu doskrat, kar v tem enem.